lepo pozdravljeni, gospa Mateja Perper. Danes bova predstavila na kratko vašo knjigo, ki ima takšen simpatičen naslov Miha. Tako univerzalen. Zelo univerzalen in meni so vedno take knjige všeč, ki imajo v naslovu ime, pa da je kratko. Ne? Ja, okay. To mi deluje zelo dobro. Ne? Moram reči, da tudi naslovnica je zanimiva. Je pa seveda vse v duhu vsebine vaše knjige. Tako. Govoriva torej v knjigi Miha, ki pa je mladinski roman, Matejo, sem to prav povedal? Tako, zelo prav, ja, mladinski roman. Seveda vsaka taka stvar je zelo dobrodošla na našem knjižnem trgu. Vemo, da te literature je malo. Ne vem, kako to, da se ljudje ne odločajo pisati o tem. Ne? Stvar je pa seveda zelo pomembna in zanimiva. Govorite namreč o življenju odraslega, napol odraslega, če rečeva, fanta, seveda, ki je že šel čez polnoletnost. On misli, da je bolj odrasel. On misli, seveda, da je povsem odrasel, ampak ni. Ampak zdaj, Mateja, daj vam morda na hitro, zakaj ta knjiga? Pravzaprav popolnoma navdih me je obšel ob opazovanju enega podobnega mladeniča. Ne bomo rekli, da je čisto tak, ampak s takim obnašanjem. In začela sem razmišljati, kaj bi bilo, če bi mu nekdo postavil meje. In potem sem dobila idejo. Najprej pravzaprav sem hotela to napisati kot scenarij za film. Potem pa se je izlilo na tak način in je nastal mladinski roman. No, se je scenarij lahko še nastavljeno. No, to pa je res, ja. Tako. Kdo je Miha, kaj je Miha? Miha je 21 let star fant, ki je že na tretji fakulteti, pravzaprav pa se mu sploh ne ljubi študirati. Ima ločene starše, kar pomeni, da pač živi pri očetu, ker je oče bolj popustljiv. In to pomeni, da Miha lahko pravzaprav dela, kar hoče. In to Miha tudi počne. Potem pa, ker seveda za tako eksistenco frajersko potrebuješ kar nekaj denarja, se Miha zaplete z nekom, ki je seveda še hujši frajer od njega in jih malce dobi po buči. In potem se zgodba začne razpletati v smislu, da oba starša in partnerica od očeta ugotovijo, da tako pa ne bo šlo več naprej. Miha je pa seveda vajen udobja in pri zanesljivosti in tudi ne odneha kar tako. To se pravi, nastopi točka preloma, kot temu, tako je, ja. Kot ja. Temu rečemo. Zgodba se odvija seveda v sedanjem času, torej v sodobnem času. Ne? Tako je. Čas, ki je poln nekih novih metod v smislu vzgoje otrok. Ne? Seveda vsi poznamo to zlajneno permisivno vzgojo, ne? Ja. Ki je nekateri zelo hvalijo. Ne? Kako ste pravzaprav umestili ta moment v vaš roman? En stavek tam v romanu pravi, da sta pravzaprav dva stavka. Oče je razmišljal, da če bo dober s sinom, bo tudi potem, ko bo ono starel, sin dober z njim. In starši, ki vse dajo otroku in ga ne z raznimi, kako bi rekla, omejitvami, mu ne kratijo ustvarjalne domišljije. In niti mogoče na kraj pameti ne pade, da bi nek starš, ki bi bil bolj dosleden in strožji, lahko imel vzgojenega otroka. Ker kaj je pa vzgojeno, je pa dan današnji zelo relativno, kaj ne? Ker je postal to en svet samopromocije. Se pravi na Facebooku ali na Instagramu in tako naprej, na teh omrežjih se kažemo kot najboljše različice samih sebe. Ni pa nujno to resnična stvar, ne? In ko gledaš, kakšne podobe ustvarjajo ljudje o sebi, potem ti je jasno, da to ne more biti res. Tok idealnih ljudi, tok lepih fantov, tok pametnih fantov, to pa ne gre. Smo vsi samo ljudje, kaj ne. No, sej, to je že potem nova dimenzija v tej vaši knjigi, ne? Današnje moralne vrednote. Ne? Ja, ja. Kje so te vrednote, Mateja, kako jih vidite, kako opazujete? Ja, kot jaz vidim, je postalo, pač jaz lahko samo zase govorim svojega stališča. Jaz sem imela zelo strogo vzgojo. Za moj, pač kakor danes se oziram nazaj prestrogo, preveč kritično, preveč mogoče usmerjanje v točno tisto, kar sta starša hotela, da bi bilo prav, kar se nima zdelo prav.
Miha in pač družina, ki se razširi okrog njega, se pravi oče, očetova partnerica, mama in potem sestra, ki živi z materjo, vse to, kar potem zagledamo, je popolnoma drugačna postavitev. Rekli bi, na nek način manjka trdnosti, kaj ne? Ampak trdnost tudi ni vse. Se pravi, vedno je nek kompromis med tem, kar nekdo misli, da je prav, pa kar nekdo drug misli, da je prav. Ne? Uh-huh. Zdaj, mladostnik brez izkušenj oziroma z manj izkušnjami mogoče nima še prave perspektive. Starši pa seveda ponavljamo ponavadi napake svojih staršev, kaj ne? Ne želimo biti mogoče nikomor podobni, ampak nezavedno delamo pravzaprav iste stvari. Koliko pa ima tle pomen družina, tista prava matična družina, ne? Tukaj opisujete razširjeno družino, torej ločeni starši, ne? Zdaj, kaj pomeni pravzaprav pa, če je ta družina urejena, torej urejena seveda v tem smislu, da sta starša poročena, otrok, ne? Ja. Je tu situacija kaj bolje ali... Ja, ko govorimo o urejeni družini, sta dve perspektivi. Ena družina, ki je urejena tako, da jo od zunaj vidimo kot urejeno. In družina, ki je urejena tako, da dejansko od znotraj deluje. Uh-huh. Za tisto družino, ki je resnično urejena, torej da deluje od znotraj, je značilno, da je veliko dobre komunikacije in veliko poslušanja. Za družino, ki je samo fasada, ki je urejena zunaj, pa je značilno, da so vsi zelo tiho glede stvari, ki bi jih morali predebatirati. In pri tem, ko se velikokrat nas zavede, da bi rajši na zunaj bili dajali vtis dobre družine, take, mm-hmm. kakršna družina mora biti. Zato se tudi tukaj vsi potem zatečejo k psihoterapevtu, kaj ne? In potem počasi dobimo vtis, odkot pravzaprav vzgojne tehnike, odkot prepričanja, ki jih imajo določeni protagonisti v knjigi. Ne? Od očeta, od očetove partnerice in se potem na koncu vse razkrije. Zakaj kdo deluje tako, kot deluje? Mm-hmm. Seveda, ne, sej, dokler stvari funkcionirajo, je krasno, ne, ko se pa tako zalomi, pa ko se to ponavlja, ciklično ponavlja, se pa človek, starš predvsem, tu seveda vpraša, pa kje za vraga sem ga polomil, ne? Nekje sem zavozil, Mateja. Je to tako, ne? Seveda je tako, ampak nikoli ni pa samo odgovornost na samo eni osebi. Ob določeni starosti je treba vedeti, da nosiš posledice svojih dejanj. Uh-huh. Temu se reče odgovornost, to ni krivda. Ne rečemo, ko si majhen, pa nekaj razbiješ, kdo je pa razbil kozarc, ne? Nisem bil jaz. Ampak ko si pa velik in lažeš, zato da ne bi ti bilo treba delati ali se učiti, potem pa to že ni več v redu, kaj ne? Uh-huh. In Miha vse to počne, ne? Miha vse to počne. Miha ne bi študiral, ne bi se učil, ne? Tako. In boli ga zob veliko krat. Veliko krat ga boli zob. Kadar je izpit, ga boli zob. Vse sorte je to. Uh-huh. Ja. Torej, preslikava današnjega življenja, lahko temu rečeva. Mateja, kako dolgo je ta knjiga nastajala? Ni dolgo nastajala. Približno, bi rekla, leto in pol. Vmes sem potem še eno, ko sem bila povabljena na pisateljsko rezidenco in sem tisto knjigo pol vmes pisala. Potem sem pa to dokončala in jo poslala na založbo, da vidim, ali bo ali ne. Zagotovo. Ne bova vsega seveda ne povedala, ne? Yeah. V tej knjigi nastopa tudi neka oseba, neko bitje, nekaj, to sem zasledil. Skrivnostna stvar. Misliva neka žirafa? Na žirafo misliva. Ja, na žirafo. Srečna žirafa je pravzaprav samo ime za psihoterapevtsko združenje, v katerem se veliko govori o družini in tako. In psihoterapevt Robert je tisti, ki potem iz tega zamotenega klopčiča nitke ločuje na posamezne osebe. Uh-huh. Predvidevam, da ste nekoliko proučili tudi ta del, ne? Torej psihoterapevtsko svetovanje. Koliko ljudi pravzaprav to danes uporablja ali pa potrebuje, če rečeva? Ne se potrebovali bi verjetno več. Ja, to sem hotela reči. Ja. Potreboval bi marsikdo, da razčisti svojimi prepričani, ne, kadar trčijo prepričanje drugih in se jih ne da nekako v sintezo spraviti. Mislim, da je veliko ljudi, ki se zatečejo, mogoče ni zatečejo pravi izraz, ampak ki spoznajo, da je pravi čas, da se pogovorijo z nekom. To je dobra stvar.
Je pa tudi zelo dobro, če dobiš takega psihoterapeuta, da ve, o čem govoriš in ti zna nekako pomagati, da najdeš pot. Ja. No, sam taki obstajajo. Ne? Tudi, seveda. Tudi pri nas. Ne? In tudi branje je neke vrste psihoterapija, ker gledamo izkušnje drugih in jih primerjamo s svojimi. Ja. Že prej smo se pogovarjali, Mateja, če želite, lahko kakšen odlomek iz knjige preberete? Prav, pa bom. Bila sem ravno v eni skupini ljudi pred kratkim in sem jim tudi prebrala en odlomek in so bili zelo navdušeni. So rekli, da bomo pa takoj hočemo še preostalo prebrati. Samo da vidim, mogoče bom kar od začetka prebrala. Kot želite. Ja. A sem kaj omejena s časom? Se ne bom dve uri. Mitev je nebo. Dobro. Torej tako. Nekoč je živel Miha, 21 let. Še živi v bistvu in sploh ne živi slabo. Miha je milenijsko dete, skuliran uživač, poln pričakovanj in visokih ciljev, utemeljenih z dobrodejnostjo do zdajšnjega bivanja na zemlji. Miha je sodobno, permisivno vzgojeno dete. Že od malih nog je imel na voljo vse. Ničesar mu niso prepovedali. Tako zelo so ga imeli radi, da ga niso prav nič omejevali. Od plenic naprej so mu izpolnili vsako željo. Ko je zacmokal, da bi dudo, so mu jo nemudoma vtaknili v usta. Če je pokazal proti piškotom, so ti z mamino pomočjo skočili iz omare in se mu nasuli v skledo. Takoj, ko je iztegnil roko, so vanjo položili, kar je zahteval. Najprej dudo, nato igračo, telefon, dražji telefon, avtomobilske ključe. Z dolžnostmi ga niso obremenjevali, da ne bi zatrli njegove ustvarjalnosti. Odrasel je v prepričanju, da starši rešijo kakršnekoli težave in so za svoje otroke tudi dolžni vse storiti. Zanimivo. Kakšni so bili občutki, ko je knjiga izšla? Ja, morava povedati se, da ste jo izdali pri založbi Primus. Primus iz Brežic, ja. Tako. Ja, Primus ima posluh za takšne zadeve. Ja. Kakšni so bili občutki? Joj, tako sem bila vesela. To ni vaša prva knjiga, ne, morava povedati. V bistvu sta nastali tisti dve hkrati, prej, ko sem rekla, da sem bila povabljena na pisateljsko rezidenco, potem sta izšli praktično v razmiku 14 dni. Sem bila tako strašno vesela obeh. Ja, poslala sem jo, založba Primus ima ta projekt Avtori, ko pošleš lahko knjigo oziroma pošleš material za knjigo in oni ocenijo, ali si primerno zanimiv za bravstvo. In kar so mi rekli, da naj knjigo očistim slenga. Jaz sem pisala veliko dramskih stvari, za Radio Slovenija sem napisala 3 serije dramskih besedil pri psihiatru. Ukvarjam se tudi s to psihologijo, ja. In ta zadnja serija je bila najstniška. In navajena sem bila pisati tako, kot najstniki govorijo. Seveda je pa bolje, da je vseeno malo še lepša slovenščina v knjigi. Ja. Tako. Potem smo jo očistili. Ja. In ste dobili v roke, ste rekli, to je to, kar sem želela. Bi kaj spremenili, bi kaj popravili morda? Sodelovanje je bilo čudovito, ker so recimo tudi poslali različne vzorce naslovnic in smo potem lahko izbirali. Ta je, mislim, najbolj provokativna s tem fantom, ki kadi. No, pa še zelenjava je zraven. Pa še zelenjava je, botanika mora biti, ja, botanika, ja, da se vidi, botanika je. Ja. Ja. Kakšni so bili odzivi? Odzivi do zdaj zelo dobri. Ja, prvi bralec te knjige je bil najstnik, od enega prijatelja sin, in sem mu poslala, ko še ni bila knjiga, ko je bil še pač dokument v Wordu, ja, ampak je že končano. In je rekel, joj, kako je to dober, kako vsi značaji se dajo razpoznati, kaj se dogaja s kom navznoter, ampak lahko bi bila še bolj cinična, ker se pač pojavlja ta humor, ne, rahlo ciničen humor. Ja, seveda, mladi so provokativni. Ne? Tako je, ja. Tukaj nikaj, ja, ne? Ja. Za razmišljati, kaj pa kakšna strokovna kritika morda ste kaj doživeli tega? Strokovna kritika, ne, pravzaprav še ni nihče. Mislim, moče boljše, da ne. Ja, ne, pa sej vsaka stvar prav pride, kaj ne. Se ni nujno, da jo sprejmeš. Ja. To se pa sam odloči. Zdaj, komu knjigo pravzaprav namenjate? Komu jo priporočate, recimo, tako rajši?
priporočam jo pravzaprav, kaj se vem, vsem, ki so najstniki, a ne? Pa če hočejo brati nekaj, kar je zares užitno in ni obremenjujoče in tudi ni način nekega pametovanja, domišljam si, da sem zelo spretno skrila svoje didaktične vzgibe. Ampak priporočam jo pa tudi staršem, ker en prijatelj, ki je tudi pisatelj, Vanja Pegan, ko jo je prebral, je rekel narodno osvobodilna knjiga. Od tega se pač ljudje lahko naučijo. Omenili ste mlade, mladi berejo danes, ne? Veliko je te teorijo, ne? Nekateri pravijo, da so popolnoma nehali brati, ne? Da so samo zdaj elektronski mediji zanimivi, da berejo samo one pasice na Facebooku ali pa na mesičih in tako naprej. Kako vi razmišljate o tem? Jaz razmišljam, da če si vzgojen tako, da bereš in rad bereš, potem boš našel pot do knjige oziroma knjiga do tebe. Seveda pa obstajajo odrasli, ki ne berejo in posledično otroci, ki ne berejo. Ja. Seveda, kakor se pač približaš temu. Ne? Knjiga kot ena od največjih kulturnih dobrin, ne? Ja. Bo ostala v tej obliki, jo bo izpodrinila elektronska? Joj, jaz imam rada take knjige. Elektronske so tudi v redu, kaj ne, na tistih bralnikih, kjer je pač vse zelo praktično, listaš, lahko si označiš, kje si nehal, pa sej si tukaj tudi, ne, ker je vse, vsa všesa staje. Ampak jaz imam rada knjige v tej obliki. Kaj pa, če internet naenkrat... Crkne. Ja. No, pa knjiga tudi je utipljiva, ne, ja. Diši. Diši, nova knjiga, ja. Diši, nova knjiga diši, po nove knjigi. Lahko greš v posteljo s knjigo. Tako je, res, ja. Pa še marsikaj drugega. Ja. Mateja, hvala za pogovor, hvala za vaše razmišljanja. Jaz upam, da se še kaj srečava ob kakvi vaši novi izdaji zagotovo. Dajva. Do takrat pa vse dobro vam želim, ostanite zdravi in nasvidenje. Hvala za povabilo.